9. april 2017, Spodnji Hotič. Poglejte te oblake. A vidite vzorce? Štirikoten oblak. To so frekvence. Kolobari. To so frekvence. S frekvencami delajo vreme, premikajo fronte. To je vojaško orožje. Eksotično vojaško orožje, Američanov. Verjetno imajo Rusi tudi, pa Kitajci. Ampak tle je NATO, tako da tle to Amerika dela. A vidite tale štirikotnik, no? Na to stran grejo v desno, tam grejo pa v levo. Prej se je boljš videl. Ampak se vidi, tle je center. Žoli so nemirne, pa se celo noč nekaj vstajal. Tam je pa